pokazala vam bom, kako se jih nanese, povedala vam bom, zakaj so mi všeč, kaj naredijo iz moje face. Vsi te produkti so v mojem beauty cornerju in jih lahko dobite 15% ceneje, če kupite vse skupaj. Ok, prvi produkt, ki sem ga zbrala, je tale BenNye Yellow Highlighter. To je v bistvu kremni osvetljevalec. V bistvu se ga nanese tja, kjer hočeš osvetliti svoj obraz. Ker jaz ne spim kaj preveč, se to definitivno pozna pod mojimi očmi. Zato ta kremni osvetljevalec najraje uporabljam pod očmi, ker čist briše pod očnjake. Drugače ga pa uporabljam še po čelu, nosu, nad ustnico, brada in pa tukaj, ker to bolj poudari konturo. Lahko se ga nanese s kakšnim takim čopičem, tale od Kryolana, lahko pa tudi s prstom. Ok, moj drugi najljubši produkt trenutno je od Kryolana in je tale eyeshadow primer. To je v bistvu podlaga za nanos ličil za oči. Mislim, da je primer nekaj, kar veliko punc spusti, ampak če hočeš, da vse skupaj ostane na tvojih očeh čim le časa, je primer nekaj, kar nujno rabiš in tale je moj najljubši. Ok, moj tretji najljubši produkt je tale BenNye Pearl Sheen. To je v bistvu senčka in je zelo pigmentirana, zelo je obstojna. Ker se pa zelo osveti, jo pa jaz uporabljam še kot osvetljevalec in mi je zelo všeč, ker tole lahko uporabljam na dva različna načina. Moj četrti najljubši produkt je tale BenNye Cake Eyeliner. Moj je črne barve, ker mi je to najbolj všeč. V bistvu se pa aktivira z vodo in ga potem naneseš s takim tankim čopičem. Je pa zelo pigmentiran in obstojen. Če ga pa naneseš v kombinaciji s Cake Eyeliner sealerjem, se pa potem sploh ne razmaže in je čisto vodoodporen. Ok, moj zadnji najljubši produkt je tale BenNye šminka v barvi Natural. Meni je zelo všeč, ker je čisto naravna barva, tako da jo lahko nosim vsak dan za v šolo, službo, karkoli. In je zelo kremasta, tako da mi ne izsuši ustanc, kar je meni zelo všeč, ker imam zelo suhe ustance. Ok, to so vsi moji trenutno najljubši izdelki. Upam, da bojo tudi vam všeč to, kar so meni. Linki vseh izdelkov bojo v tem infoboksu pod videom. In pa KABUKI je v trgovina in vse tako kot zmeri. In ja, to je to. Čau!